letu. Torej, danes smo se zbrali ob eni posebni priložnosti. Posebni zato, ker odpiramo prvo razstavo v naših prostorih, na to smo še posebej ponosni. Razstavni prostori sicer v tem trenutku niso bog ve kaj, ampak vendarle mi smo ponosni, da je ta razstava med nami, da je to razstava, ki jo je pripravila dr. Tamara Drisar-Pečar, naša prijateljica, ki nas spremlja vse od naših začetkov, ugledna slovenska zgodovinarka, ki je skupaj s strokovnjaki iz arhiva Slovenije. Mislim, da je njegov predstavnik, gospod Marjan Zupančič, tudi tukaj. Potem skupaj s strokovnjaki iz Nadškofijskega arhiva, pa strokovnjaki iz Muzeja novejše zgodovine Slovenije in pa založbe Družina pripravila razstavo Boj proti veri v cerkvi, ki že, mislim, da dobro dve leti potuje po Sloveniji. To potovanje se je začelo v Muzeju novejše zgodovine in se potem nadaljevalo po mnogih slovenskih krajih, kjer si ljudje seveda z velikim zanimanjem, to moram reči, ogledujejo še eno zakrito stran naše slovenske zgodovine. No in zdaj smo ponosni, pozdravljamo to razstavo tukaj v naših prostorih. Gospa dr. Drisarjeva nam bo spregovorila o razstavi, potem pa nam bo spregovorila, oziroma najprej nam bo spregovorila o knjigi gospe Milanke Dragar, ki jo toplo pozdravljam. Pisateljica Milanka Dragar je napisala knjigo, za katero mislim, da je izjemno pomembna. To je zgodba o Jozetu Grozdetu, študentu, ki je bil ubit v času vojne vihre in komunistične revolucije na Slovenskem in je bil na letošnjem evharističnem kongresu Celju zadešenca blaženega mučenca. Torej človek, ki je dejansko simbol vseh žrtev komunističnega nasilja na Slovenskem. Gospa Dragar je odkrila nekaj pomembnih novih virov in nam bo več o tem povedala. Torej še enkrat, dragi gospe, srčno pozdravljeni. Zdaj pa dajam tukaj le besedo dr. Grisarjevi. Izvolite. Cenjeni vsa spoštovani gospe in gospodje. Poteka druge svetovne vojne v Sloveniji sploh ni moč razumeti, če ne upoštevamo dveh ravni dogajanja. Namreč na eni strani okupacije treh tujih sil, Nemčije, Italije in Madžarske in seveda odpora proti tej okupaciji, na drugi strani pa revolucijo in odpora proti tej revoluciji. Sporedno s tujimi silami je torej izbruhnila državljanska vojna Slovencev proti Slovencem in komunisti so, kot je napovedal Edvard Kardelj, že pred vojno leta 40 v Zagrebu, šli v odpor proti okupatorju po napadu Nemčije na Sovjetsko zvezo, zato ker so videli možnost speljati revolucijo. In seveda, ker je to bilo, da ga pozabim, v interesu Sovjetske zveze. V času, o katerem govorimo, to je, Lojze Grozde je bil umorjen 1. januarja 41, moramo upoštevati 43, oprostite, moramo upoštevati ozadje tega umora. Zato je zelo pomembno, da omenimo, da je Vrhovni plenum Osvobodilne fronte 16. septembra 41, ko se je preimenoval v Slovenski narodni osvobodilni odbor, v drugem členu tega sklepa določil, da je Slovenski narodno osvobodilni odbor edini predstavlja, zastopa, organizira in vodi slovenski narod. Torej s tem drugim členom je osvobodilna fronta monopolizirala odbor in,
in s tem onemogočila vsako sodelovanje med tako imenovano tradicionalno stranjo in stranjo narodno-osvobodilnega gibanja. V drugi odlok, ki je bil sprejet 16. septembra, ki je podlaga za kaznovanje, na katerega se tudi vedno znova obračajo, ki naj bi nekak bil kazenska norma, je tako imenovani zaščitni odlok, ki je proglasil vsakogar, ki je deloval izven osvobodilne fronte in partizanskih vrst za izdajalca, pa če tudi je delal proti okupatorju, v členu, prvem členu tega sklepa piše, izdajalci se kaznujejo smrtjo. Omenjeni odlok je predvideval posebna sodišča, ni pa navajal ničesar konkretnega o sestavi in delovanju teh sodišč, določal je, da naj bo postopanje naglo, ustno in tajno, pri tem pa ni bilo potrebno, da se obtoženca sploh zasluži, da se ga zasliši in seveda tudi pritožba proti sodbi ni bila mogoča. Ta kazenski odlok, zaščitni odlok, je kot kazenska norma veljal do 30. avgusta 1944, ko je pričel veljati potem odlok vrhovnega štaba v vojaških sodiščih. Vendar je ta zaščitni odlok potem leta 1946 v Jugoslaviji bil tudi potrjen v novi Jugoslaviji. Profesor Lovrov Šturm, strokovnjak za ustavno pravo, je v pravni analizi prišel do ocene, da sta bila omenjena akta v bistvenih sestavinah že v njunem nastanku v očitnem nasprotju s splošnimi od civiliziranih narodov priznanimi pravnimi načeli, ki jih je človeštvo strnilo v kodeks etičnih vrednot in pravil družbenega sožitja. Presoja njune dejanske uporabe v resničnem življenju tako oceno ne samo potrjuje, ampak jo še dodatno zaostri. Te sodbe izvrševalni organ je bil v glavnem varnostno-obveščevalna služba, VOS, odkud je znam, ki je bila ustanovljena avgusta 1941, pa seveda tudi partizani. VOS naj bi sicer služila narodno-osvobodilnemu gibanju, v resnici pa je služila izključno komunistični partiji, njeni člani so bili člani ali kandidati partije ter komunistične mladinske organizacije SKOJ. Po podatkih Borisa Mlakarja na posvetu žrtve vojne in revolucije v državnem svetu novembra 2003 so pripadniki VOS-a v Ljubljani in okolici oziroma partizani drugod po svetu do konca leta 1941 likvidirali 120 Slovencov, leta 1942 2000 in v celem letu 1943 pa 2500. To so visoke številke. Žrtve teh likvidacij so bili vplivni ljudje, prvi vrsti katoliško usmerjeni, ki so bili nevarni projektu revolucije. Pobijali so jih na cesti, po domovih, pobijali so, če mislimo na tlačena, pobijali so politike, gospodarstvenike in duhovnike, ki so bili kritični do osvobodilne fronte oziroma narodno-osvobodilne borbe. In ker so jih sumili, da tem niso preveč naklonjeni. Med nasprotniki pa so bili tudi člani straže in katoliške akcije. Zato, da okazovanjem krivde se sploh niso ukvarjali, kardel je že leta 42, julija 42 pisal Zdenki Kidrič, ki je vodila VOS, denunciante in izdajalce streljate brez vsakih ozirov, pa septembra 42
likvidirajte kjerkoli in kakorkoli, morate vse tiste, za katere lahko pred javnostjo pokažete, da so izzivači državljanske vojne v korist Italijanov. Na to formulacijo pa te opozarjam. Danes naziv belogardist ni več tisto, kar je bilo nekdaj, ko si še samim tem imenom človeka likvidiral. Treba je pokazati, da je bela garda izziva državljansko vojno v korist okupatorju in kot take likvidirati posameznike, pripadnike te tolpe. Ljudje na podeželju so se znašli med dvema ognjema. Na eni strani partizani, na drugi strani italijanski okupator. In Miloš Stare, ki je poročal o tem v London, je pisal leta že novembra 1942, torej malo pred dogajanjem, ki ga bomo potem bolj podrobno spremljali, da so bili med umorjenimi ženske, otroci, noseče matere, starčki, ugledni kmetje, duhovniki, župani, učiteljice in tako naprej. Pomorjeno je bilo mnogo celih družin in po ure in dneve mučenih na najkrutejši način. Če so se potem pojavili neki Italijani, so partizani pobegnili, Italijani pa so požigali vasi, odvajali kraja do kraja ljudi v konfinacijo in po cele družine z otroki, dojenčki, materami, ne da bi smeli s seboj vzeti najmenejše. V okolici Mirne je bila že od 25. decembra 1942 Tomšičeva brigada. Tomšičeva brigada, Gubčeva in Cankarjeva so dobile namreč ukaz, da v noči med 26. in 27. decembrom 1942 porušijo železniško progo med Trebnjem in Tržičem in da napadajo italijanske postojanke v Mirnski dolini z gradom Dobom, kjer je bila fašistična postojanka. Tomšičeva brigada je dobila nalogo, da poruši železniško progo Trebnje Mirna. Partizanske enote so dejansko uničile železniško progo in sicer v dolžini 5 km, pa postaji na Rakovniku in Mirni. Boji Gubčeve brigade z Italijani na gradu Dob so se končale v noči od 27. na 28. december. V gradu je bilo 19 italijanskih vojakov s komandantom, grof Logoteti s družino in nekdanji šentruperski župan Jože Mauser z ženo in 7 otroci. Posojanka je bila popolnoma uničena, posadko, grofa in sina so partizani ustrelili, grofico zažgali, družina Mausa pa so ali poklali, našel se namreč krvav nož, ali ustrelili. Najmlajši Stanko je štel šele 9 let. Je dva od sinov sta uspela pobegniti, enega so potem tudi pozneje bili. Graf Dob so partizani zažgali in trupla vrgli v ogen. 28. decembra je bil požgan še Mirnski grad. Štab Tomšičeve brigade pa je 31. decembra zvečer še v Mirno, kjer so nameravali prozoriti zabavo, ki so jo pa potem prestavili na 1. januar 1943. In prav ta dan sta bila na poti skozi Mirno bogoslovec Janez Očeva ter dijak 8. razreda klasične gimnazije v Ljubljani, gojenec Marjanišča, član katoliške akcije in marijine družbe Lojze Grozdel, ki je bil seveda na poti na obisk svoje materi po dolgem času. K
ker je bila železnica porušena, je Hočevar potoval peš, delno pa z nekim vozom. Grozde pa je v Mirni prisedel na voz. Hočevarja je partizanska posadka ustrelila na cesti in ga pustila ležati celo noč. Grozdeta pa so v Mirni partizani zasliševali in umorili, ko so dobili dokaz, da morajo v noči med 1. in 2. januarjem 1943 nadaljevati rušenje železniške proge med Trebnjem, Mokronovom in Tržiščem. Gospa Milanka Dragar je v knjigi Zvestoba križanemu učenec Lojze Grozde prikazala kratko življenje Lojzeta Grozdeta, njegovo družinsko ozadje, šolanje, predvsem pa njegove usodne zadnje dni na podlagi vseh dostopnih prevodov, pisem, spominov, dokumentacij in publikacij. Pričevanja so zelo dragocena, ker je avtorica govorila z še živečimi sorodniki, sošolci, prijatelji, znanci in tistimi, ki so ga srečali zadnji dni oziroma ki so ga našli mrtvega v gozdu februarja 1943. Seveda, če vedno nekateri ostrajajo v molku, bodi si iz strahu ali iz kakšnih drugačnih razlogov. Zato na nekatera vprašanja še ni odgovore in upamo, da bodo se sicer še našli kakšni dokumenti, ampak mislim, da je gospa Draga vse, kar je bilo mogoče odkriti tudi v arhivih, o tem bo še sama povedala, da bi odkrila resnično zelo dragocene dokumente, da je vse to izbrano v tej knjigi. Da je bil Grozde nedolžen, zgovorno kaže poročilo z položaja, ki ga bo sama predstavila. Njegov greh je bil, da je bil veren in da so pri njem našli versko literaturo. Grozde je bil član katoliške akcije, ki je bila po vojni prepovedana, ker je komunistična oblast očitala, da je izdajalska. Dejstvo pa je, da se člani katoliške akcije do kapitulacije Italije, torej Tomc jih je odstajal v tem duhu, da se politično niso udejstvovali, tudi niso bili člani ilegalne slovenske legije. Tukaj so stražari so bili in katoliška akcija, člani vladci pa niso bili. Toliko za uvod, vse drugo pa vam bo potem o knjigi povedala gospa Draga. Prosim. Srčno nas vse pozdravljam z velikim veseljem, da bomo obnovili nekaj spominov na našega blaženega učenca Lojzeta Grozdeta. Lepa hvala, da ste si tukaj. Posebno hvaležnost izražam spet magistri Andreji Valič, ki je to tudi prva predstavitelj življenjepisa Lojzeta Grozdeta v tej obliki, v knjigi Zvestoba tega. Vidite, obe imala prvo predstavitev v tej lepih prostorih. Lepa hvala za pozornost in zaupanje. Iskreno se zahvaljujem spoštovanju meni zelo dragi posvet doktorici Tamari Besar za vse strokovne svete za delo v arhivu. In hvala za vašo potrpežljivost, da ste me vodili in spremljali. Knjigo o Lojzetu Grozdetu Zvest križanemu nisem napisala po nobenem naročilu posameznika ali pa družbe, ampak iz želje in spoštovanja, da se poklonim mnogim tisočerim mladcem, ki so kot nedolžni bili ubiti v drugi svetovni vojni, posebej pa po drugi svetovni vojni, ob dnevih, ko je že bil razrešen mir, ko je bil že fašizm uničen oziroma takrat, ko naj bi bila osvoboditelj vsega. To moje zanimanje je prejelo iz knjige, ki je gospod profesor dr. Anton Strele, ki je bil svetelj, Grozdeto,
napisal že leta 1944, kar pomeni, da je takrat bila ena od res hudih situacij v celi Evropi, če se je v Sloveniji del izjema, in pisal takšno knjigo o takšnem fantu, je absolutno bil vzrok, da je gospod profesor Strle bil obsojen na 5 let zapora, v izreku sodbe pa je, da je bil obsojen kot asistent katoliške akcije, kar spet dokazuje, da je katoliška akcija, oziroma člani katoliške akcije so bili številka ena, neprijatelj, sovražnik vsega, kar je bilo komunističnega in za tedanjem času za njih naprednega. Knjigo sem postavila v obdobje, v katerem je živel Lojze, s tem, da sem vzela tudi zgodovinske dogodke, potem predstavitev kraje, v katerih je živel Lojze, etnologijo, tako da bralec lahko spozna tudi čudoviti del Dolenjske, ki ga je Lojze zelo rad imel, občudovalo je naravo. In vse to je opisal v svojih mladostnih pesmih, ki res dihajo z eno ljubeznijo do narave, do Boga. Že kot majhen je zelo začel hoditi po teh, ki so mu jih odpirali molitve zgojo, tašno, ko božno zgojo mu je dala mati, Marija, potem dedek, ki je bil zelo pobožen in zelo zgleden človek v tisti vasici, potem njegov krstni voter, ki je bil dejansko vojni ujetnik Ukrajinec in je bil izredno pobožen človek, tako da je tej družini veliko pomagal. Ob tem dogodku, ki je Lojze tako zelo prizadel, moram povedati, da je postilo takšno dejanje posameznikov v njegovem otroštvu v globoke korenine. To so bili sorodniki, ki so skrbeli za njega tako, da je veliko krat bil pri njih na domu in je tudi pomagal, ker mati se je že pri starosti Lojzetovi 3 let poročila in je šla v Gornje Impolje, Lojzet je bil pa v njih vodala. In je tako majhen hodil od starega očeta in tete, ki sta živela na domu v Gornjih vodalah, in je spet šel na Impolje, tako da je hodil od doma do doma, pa nikjer svojega doma ni bil. Željen je bil uka, željen je bil lepih besed, družinske zgoje, ampak vse to mu je nadomestila teta Ivanka in stari oče. Tako da Lojze po končanih 2 razredah razrednih na težišču je šel k materi v glavnem in je tam na studencu končal osnovno šolo kot odličen učenec in cela vas ga je spoznala, še danes je na gospa pri starosti 95 let, pričuje, kako je Lojze bil izredno pobožen fant, kako je kričal na kolenih in prosil. In nikoli se nisem oval, ker takrat ni bilo tako navada, da bi fant, ki je toliko časa bil Bogu služil pri molitvi. Skratka, to je bil fantič, ki je bil zgled po svoji delavnosti, po poštenosti, rad je vsem pomagal. Kot dokaz te njegove privrženosti svojim sorodnikom, svojim prijateljem, sošolcem, so pričevanja njegovih še živečih sošolcev, ki so potrdili, da Lojze nikoli ni nobenemu odrekel nobene pomoči. Celo fante, ko so šli se igrati, so šli iz pouka, je Lojze ostal pri pouku in potem je šel na tisto mesto, kjer so fante bili se pač igrali in mi je povedal vse, kar se treba naučiti, tako da drug dan, ko so prišli, so vse vedli, kot da bi bili pri pouku. To je dokaz, kako je ta otrok že v mladosti imel čut odgovornosti in ljubezni do bližnjega. Ko sem raziskovala naprej to mladost tega odraščajočega fanta, sem doumela in zelo spoznala, koliko je lastnosti v tem tej odraščajoči mladosti. S tem, da je bil izredno ponižen, da nikoli ni ničesar žalega rekel proti svojemu očimu, ki mu ni dovolil šolanja, zato ker je to strošek, ker pač celo vas je bilo proti tem, da bi en takšen fant šel na šolanje, ampak naj ostane doma in del na njivi. Bez kakšne koli besede
je vse pomagal, vse naredil, mater je pomagal tudi, ker je namreč bilo še 9 otrok doma. In Lojze kljub vsemu temu nikoli ni nesorovnikom med svojim sošolcem eno besedo žal povedal proti očinu. Kar je očin potem po odhodu pred letom gimnazijo in po odličnih ocenah zljubil Lojzeta in je bil njemu bolj naklonjen kot svojim otrokom. To da pokazuje, kako se z lepo besedo, z delnostjo, z odpuščanjem pridobi res tistega, ki se nam zdi, da nikoli ni zmožen ljubiti. Tako da sem se veliko iz te mladostne osebnosti naučila in sprejela kot vrednote, ki jih je treba gojiti celo življenje. Razen tega čuta do bližnjega, Lojze je v poznejših letih znao, da pristopi svojim sošolcem, posebej v gimnaziji, z modrimi nasveti, kar so ga občudovali. In marsikdo je rekel, jaz bi tudi bil tako, kot je naš Lojze. Ker njegov prihod v Ljubljano je bil zaznamovan z eno veliko željo in radostjo, pa tudi bolečino. Prej se zavedel, da če ostane doma, bo pač tako, kot ostali otroci. Če gre v Ljubljano, takrat so rekli na študij, bo mamica pusta doma, ker očim je bil zelo neprijeten, nedelovan in je na maminih ramenih bila cela družina, vsa skrb, vse delo vinograd na poljih. Ampak je prevladovala tudi mamina želja, Lojze, pojde v Ljubljano, da boš saj ti rešen iz te pede in se imaš pa zelo tiste, kar imam. In besede, s katero je spremljala Lojzeta v gimnaziju, so bile Lojze, ne pozabi na Boga. Te besede so se upile v srce mladega fanta, 12-letnika, in celo življenje je ostal zvest tem lepotkom svoje materi. To dokazuje tudi njegova predanost, njegove molitve. To je fant, ki nikoli ni šel mimo zakrstja, oziroma kapele, ki je bilo v Marjanišču, je da bi pač pokleknil in molil Boga. Posebej pa svoje redkosti izročil blaženim svojim materi Mariji, pravi, da je to njegova mati in je njej vse zaupal in je verjel in zaupal, da bodo njegove prošnje, ki jih je posedoval, sveti materi tudi uresničene in da bo Gospod poskrbel za njega. Odločilni trenutek njegovem življenju je bilo, ko je v gimnaziji spoznal starejše sošolce, člane katoliške akcije. To so bili fantje, ki so bili res zgojeni v samodisciplini, v samoodrekanju, v spoštovanju bližnjega. In te lastnosti so pritegnile tako Lojzeta, da je šel na en sestanek pač pogledati, kako delajo ti fantje katoliške akcije. In hkrati je to bil odločilni trenutek, ko se je Lojze oblikoval zelo zgodaj v eno res dozorelo duhovno osebnost. Ne samo, da je bil član katoliške akcije, ampak je potem so ga izbrali tudi za člana oziroma za predsednika mlajših članov katoliške akcije in tudi je bil član kongregacije Matere Božje. Te dve organizacije oziroma to je resnično Lojzeta oblikovalo v osebnost, ki je zgled nad in pred Bogom. In naprej njegova pot ga je dobila po tako hudih naporih, ampak nikoli ni obžaloval to svojo pot in je vztrajal, kar dokazuje čas vojne, ko je toliko mladih ljudi pristopilo v osvobodilno fronto in je tudi do teh sošolcev bil prizanesljiv, nikoli se ni kaj kregal ali pa da bi ne vem kako grobo nastopil, ampak je trdno zagovarjal načelo katoliške akcije, trdno se je držal Božje zapovedi in je verjel, da Božja ljubezen bo zmagala in da bo komunizem res propadal. Toda življenje je šlo naprej,
Mojze je želel po končani gimnaziji, v 10-letnikih je bil odličen, so pa imali mature in bila se treba odločiti, kam naj gre naprej. Nisi imel s kom pogovoriti kot ostali sošolci, ki so imeli starše, prijatelje, sorovnike, ampak Mojze je vse svoje želje, vse te gobe šel pred tabernakljem in se pogovoril s svojim gospodom. In to je bilo tisto, kar je Mojze tako vodilo, da je skozi celo življenje. Njegova želja je bila, da bi bil duhovnik, ko takrat je se zavedal, da kot nezakonski otrok to vedno ne bo mogel uspešno doseči, ker v tistem času je bilo kot zakonik svetega sedeža, da nezakonski otroci ne morejo doseči po duhovniškem poklicu, kar dokazuje tudi prošnja gospe Dobrovce Karle Pogačar, ki je prosila pri frančiškani, pri salezijancih, pri salezijancih, da bi Lojzeta sprijeli v dom, ker Lojze kot 10. otrok ni imel nobenih možnosti, enih materialnih možnosti, da bi plačal šolanje, najmanj pa tudi njegova teta Ivanka, ki ga je dejansko pripeljala v Ljubljano in je združila pri razloteri gospodinju z namenom, da prihrani denar in da Lojzeta omogoče šolanje, samo to ne bilo mogoče. Tako da celotno skrb o šolanju Lojzeta, vrčil stroško v mariništu, je prevzela gospa Karla Pogačar, ki je z veliko materinsko ljubeznjo, z skrbjo, z spoštovanjem in ga ni razlikovala od svojih otrok, tega našega Lojzeta res pripeljala od prvega dne, ko je prišel v Ljubljano, pa do dneva, ko je Lojzeta šel na nebeškem očetju. Eden od zelo pomembnih trenutkov v tem življenju Lojzeta o prihodu v Ljubljano je prvi dan, ko je prišel v Ljubljano, je bil dan Evhrističnega kongresa Kraljevine Jugoslavije in Lojze takrat za družino šel na ta kongres. In to duhovno bogatstvo, prisotnost na kongresu, čutiti to Božjo navzočnost, čutiti te molitve, so Lojzeta res popolnoma prevzele in raslo je z njimi in doraslo. In ta Evhrističnega kongres, lahko rečem, po vseh teh dogodkih, ki sem izprenjala, je eden od največjih trenutkov, kar je Lojze doživel in iz katerih je živel. To, da je bilo že nekako dogovorjeno, Lojze naj gre naprej, ker je odličnjak, nisem mogla odločiti za smer, kljub temu, da so ga vsi pregovarjali, da pač je rojen kot pesnik, ne gre na slavistiko, ampak to Lojze to nič ne odgovarjalo, kljub temu, da je bil izreden pisec, izreden pesnik. Njegovi spisi so bili zgled vsemu razredu. Na vse stanki, ki so bile katoliške akcije ali ostali predstavitelji, njegov spis bil resnično takšen, da niso vredi, da je to takšen učenc, takšen tako petega razreda, recimo, ko je Lojze govoril o komunizmu, so rekli, pa kako mora tako mlad fant poznat, kot da bi se res šolo za to. Vidite, to so vse lasnosti, njegova trma pri delu, njegova želja po spoznavanju novih stvari. Je bil izreden šahist, je bil izreden hodec, je bil izreden ne samo pisatelj, ampak tudi telovadec. Skratka, vse dejavnosti, ki je na marijanišči gimnazija nudila, je Lojze bil prisoten. Tako da je njegova vsebnost bila res paleta vseh dobrih lasnosti, kljub temu, da je ob prihodu v Ljubljano pokazal tudi dolenjske navade, da je prvo zagovarjal, da v pitju alkohola pride do resnice, to da naslednje leto je domnilo, da to pač ne gre tako in se z voljo odpovedal te lepe dolenjske navade. Se razumijo, če pogledamo, kakšni vinogradi so dolni, kako veseli te, pa ne more se odpovedati svoje ožje domovinine. In ta dolenjščina ga je tudi izdala v šoli, ki so tako vedni, aha, ta pa je meščanski otrok, ampak v tem zakmetu. Lojze je vztrajal na tej poti resnične ljubezni in nič ga ni moglo s te poti odvreč, preuzeti razgovori in pregovori raznih sošolcev za skupne fronte. In je to svoje zvestobo križanemu pokazal tudi, da kljub mnogim ubojstvom, ki so bila takrat, kljub tudi sovražnim govorom,
in prijetnjem Alojzije vztrajal in je celo rekel slutni smrt, posebej, ko je toliko njegovih sošolcev bilo. In to je bilo res trpljenje takšnega mladega fanta, da to mladost, ki je malo bila umrljena. In pravzaprav ta premišljevanja o teh ljudeh, o teh fantih, ki so svojo mladost dali za domovino, ki so bili nedolžni, mnogi zavedeni, me je vodila, da sem iskala sošolce, da sem iskala sorodnike in sem bila zelo vesela, da sem jih najdla, se pogovorila. Kljub temu, da na te poti raziskovanja sem veliko krat pač prišla do takšnih, ki so zelo zavračali kakšenkoli pogovor, ker Lojze ni vredno tega razgovora in te pozornosti. Nisem idealno bila žaljena, ker sem potem prišla do spoznanja, da ti ljudje so strahovani še iz časa vojne oziroma povojne oblasti in da ne morejo svega srca odpreti za Božjo ljubezen, za resnico in da bi enkrat spoznali vse te strahote, ki so bile po vojni in med vojno, ko je brat brato bil. In trpljenje teh ljudi je resno je prizadelo. In sem občudovala Lojzeta, kako je lahko tudi z nasprotno mislečimi in ljudmi in fanti in dekleti lahko tako se pogovarjal in celo jim nudil in prepričeval in dopovedoval, da je res, da res komunizem ni tisti raj, ki ga obljubljajo. Posebno me je pa dotaknila njegova pozornost do deklet, ker je izredno spoštoval dekleta in je sebi postavil nekako en zakon. Ne bom nikoli prizadel dostojanstvo deklet. Vsak večer se bom spraševal svoj vest, kaj sem danes naredil. Zato nikoli ni silo družbo in nisem obljudno pozdravil, ker se mi zdi, da danes je to ena lastnost, ki jo lahko mladi pogrešajo. V to zaupanje v Božjo ljubezen in resnico je tudi pri njegovem svojitelju, profesor Anton Staletu, ki je tudi živel iz svete Evkaristije enako kot naš Lojze. Tukaj so stične točke teh dveh velikih posebnosti na slovenskem. In tudi profesor Stale je zaradi katoliške akcije bil v svojem monaštvu zdaj tudi. Skratka, to, kar je profesor Stale usvojil v mladem Lojzetu, se je prepovrstovalo v Sloveniji. Lojze je bio ispred član katoliške akcije Marijine kongregacije, odličen tudi dijak, izgledan vojenec Marijanišča, nad je budem pesnik in odlični prijatelj. Toda vse to nič ni pomagalo ob dejstvu, da je bil trn v peti vsem, ki so spoznali, da so ti mladci eden od največjih sovražniki komunizma. In na svoji poti, ko je šel v Šentrupert, oziroma v Škocijani poti, ker je mama bila tam, so ga ujeli partizani na Mirni, pri vhodu na Mirno Trekovačija, ko boste šli, prva hiša na levi strani. Kot dokaz, da je Lojze bil zelo miren tih, da se nič ni vznemiril zaradi te straže, ki ga je prijatelj pripovedovala, je pričevanje gospe Nataše, stari štjena mamica je bila na tem vozu, na katerem je bil Lojze. In kljub temu, da je dokazljivo, zgodovinsko, da vsi, ki so šli iz okupine Ljubljane na Dolenjsko, so morali imeti propusnice. Ne na to pa, da je Lojzetova družina bila v Škocjanu, je moral imeti tudi dovoljnico za prehod na italijansko področje. In zato vse to, kar so pisali naknadni pisatelji v povojnem času, da je Grozdelj izdajalec, ki imel te propusnice, ne držijo, ker bi mogel priti v Škocijo. No, potem, ko jih je straža pregledala, so pri njem najdli izkaznico katoliška akcija, da je član katoliške akcije, potem zgibanko o Fatimski Materi Božji, Rožni venec, in tudi hvala za Kristusom kralj je bilo zadosti, da so v tem času, ko so bili največji predstavniki glavnega štaba na Mirni, Popivoda, Ivalo Lariba in ostali, zadostovalo, da se bodo
partizanske straže, oziroma vojaki, dokazali, da so spet najli enega nepridipravega in da ne bodo bili, da takšen sovražnik domovine gre mimo njih, ker so tri ure pa pred Gozdetom ujeli in ubili Hočeva Janeza, ki je prišel iz Novega mesta, tako da trditev v časopisih, da sta Lojze pa Hočeva prišla skupaj, ne držita, ker je Lojze prišel iz Trebnjega, Hočeva iz Novega mesta. No, po zastriševanju so pa gledali eno gostino, drugo, tretjo Sokolski dom, od tam pa na moriščem pod Mirnskim gradom. Tam je bil ustreljen, tako imenovan likvidacijskim strelom, ki je znan v likvidacijah, in tudi udarec z topnim predmetom v Lobanju, tako da preshumacijo, ki je pa slika tudi, da je Lobanja popolnoma razdrobljena. Koliko je bilo mučenja, to lahko v knjigi imamo na podlagi pričevanj, ki so takrat, ko so ljudje slišali, žal nisem najdla gospo, rešico, ki je bila svojka, takrat mi je bila priča tega mučenja v Sokolskem domu, ker pač nisem mogla dobiti podatke, pa pred tem je ljudi veliko konta. Ampak mislim, da ta resnica se potrdi z tem dokumentom, ki sem ga s pomočjo uspeh Visarjeve, arhivu z svetom, dobila. To je dokument, ki ga je podpisal polit komisar prve udarne brigade Toneta Tomšiča, dne 19. januar 1945, in se glasim Centralnemu komitetu KPS, poročilo o partijskem delovanju v UVBTT slabo vpliva na razpoloženje prebivalstva, tudi justifikacija izdajalce, če ni pravo tipnjega dokaza. To se je na primer pokazalo v Mirni, ker sta padla dva izdajalca kurirja, enega je ubila straža pri poskusu pobega. Smrtna obsodba drugega je bila nekoliko prenagljena in izvršena iz prejnetnih vzrokov. To je pa smrt Gozdeta. Sicer je bilo dokazano, da je dotični član katoliške akcije in našlo se je pri njemu celo kup italijanskih prepustnic, ki so mu dovoljevali obiskati vse važnejše belogardistične postojanke, vendar nekih dokazov, da pri naša poročila ni bilo. Štab je bil pozneje prisiljen, da potom posebnega razglasa o pravici prebivalstvu, zlasti v Šentrupertu, potrebo smrtne obsodbe. Pri tem moram avtokritično priznati, da sem se za slučaj premalo zanimal in nisem preprečil obsodbe, kar bi lahko, če bi sodeloval v prigradnem sodišču. Zato je bilo toliko pravilneje, da v okolici police ujete belogardiste nismo stojali, temveč po zaslišanju in kontroliranju podatkov, ki so nam jih dali, deloma izpustili, deloma jih predali štabu zone. Kajti v teh stvarih bo treba postopati skrajno previdno, če bomo hoteli prepričati, da bi se preprečiti, da bi se napadeni belogardisti branili do skrajnosti in dosledno odklanjanje predaje. Ta dokument negira vsa dosedanja pisanja, premišljevanja, govorjenja, podatke, ker to poročilo polit komisarja Dušana Majcna Nedeljka dokazuje neresnico o Lojzetu Gozdetu, ki so več čas plasirali komunisti. To je tudi uradno potrdilo, da trditelj o krivdi Lojzeta Gozdeta ne držijo in so s tem poročilom proti polit komisarja Nedeljka obržene. Očitno Lojze Gozde razburkal le na videz pozabljene medvojne dogodke. Tako da so še zdaj, po beatifikaciji Lojzeta Gozdeta, še vedno se najdejo v časopisu takšne trditve, da je Lojze bio kriv in da je upravičen ubit. Dokumenti, ki so v knjigi in so tudi dokaz o tej komuniciranju duhovnika, ki je bil takrat pravzaprav v službi Vosa, Mikuša Metoda pri gospodu Škofu Rožmanu in njegove izjave oziroma trditve gospe Natašici Zdenke Kidrič, kako je Škof Rožman pripričan, da je Lojze nedolžen, da pa oni so čistih rok,
čiste vesti in so ponudili roko škofu Rožmanu, ker jih hoče sprijeti. Ampak s tem dokumentom in ostalimi dokumenti trdimo, da je Lojze res ubit kot nedolžen, brez kakšen kaj dokazov in menino, edino kar je bilo za njih. Menino to je pa članstvo katoliške akcije kot možnost. Tako da v tej knjigi je veliko dokumentov, ki res bom preč za to, da sem jih najdla, da sem pomagala, upam, da je zdaj res opravičeno tudi razrešen zablaženega, kljub temu, da je bilo toliko pripravljeno z strani še zdaj vztrajnih tovarišev in tovarišic, ki so v času komunizma in se mi zdi, da ga še niso preživeli, žal. Lepa hvala za vaše poslušanje in upanje, da bom smira nagovorila in da bomo skupaj počakali tudi kanonizacijo, da bo Lojze ne samo blažen, ampak tudi da bo Vesolni cerkvi znan. Lepa hvala vsem. Zdaj pa vabim doktor Bisarjev, da spregovori še nekaj besed o sami razstavi. Po ne dveh, ampak po treh letih, pa treh dneh, se razstava Boj proti veri in cerkvi vrača v Ljubljano. Takrat je bila v Muzeju novejše zgodovine Slovenije v 7 prostorih, tokrat je v študijskem centru za narodno spravo, pravzaprav v inštitutu, ki se ukvarja z totalitarizmi, in se mi zdi, da je to ta prostor izredno primeren. Potovala je po vsej Sloveniji, na Štajerskem, ki je bila v Mariboru, v Celju, Trbovljah in na Ptujski gori, na Koroškem, v Prevaljah, v Prekmurju, v Beltincih, na Primorskem, v Kopru in na Sveti gori, na Dolenjskem, v Novem mestu in Trebnje, v Beli krajini, v Črnomlju in na Gorenjskem, v Kranju. Vsaka razstava je bila drugačna, ker smo upoštevali okolje in izpostavili krajevne duhovnike in redovnike. Oblikovali smo jo popolnoma na novo, kaj se zahvaljujem Arhivu Slovenije, ki je še enkrat dal sredstva za to, da smo postavili razstavo na panoje, s katerimi se da seliti, ker tisti tabelki, s tistimi smo imeli velike težave na 4 razstavah. Poleg tega smo neprestano dodajali, tako da je vsebina teh panojev, ki jih predstavljamo danes v Ljubljani, že drugačna od teh, ki smo jih takrat prvič predstavili v Muzeju novejše zgodovine. Na našem potovanju po Sloveniji pa smo izvedeli marsikaj novega. Naš seznam žrtev iz duhovniških in redovniških vrst se je dopolnjeval. Na seznamu, ki ga boste videli na razstavi, je 637 imen, med tem imamo že več, imamo še nekaj novih. Torej, še seznam vseh teh, ki so bili v zaporih, taboriščih, še vedno ni dokončen. Tukaj pa ne upoštevamo še, da se znamo ni imen žrtev, ki so bile zahrbtno umorjene. Pa seveda, razstava se začenja z letom 45, sicer po tako imenovani osvoboditvi, in ne upošteva vojnega časa, to bi morali tudi še enkrat nadoknadi, ker boj proti veri in cerkvi se je začel veliko prej. Čez naše meje izredno odmevna razstava, Temna stran meseca, je bila prvi poskus celovitega prikaza komunističnega nasilja na Slovenskem. Tematizirala je tudi nasilje nad katoliško cerkvijo.
Danes, več kot 10 let po razstavi, je naše videnje o strukturi represije na Slovenskem, tudi o nasilju nad katoliško cerkvijo, veliko večje, čeprav se je ideološki in propagandni boj proti cerkvi tudi po padcu komunizma še nadaljeval. V slovenski javnosti, predvsem v publicistiki, še vedno prevladuje nestrpnost do cerkve, kar je seveda predvsem produkt ateistične indoktrinacije šolstva in publicistike v času komunističnega režima, ki sta ljudem vcepila mišljenje, da je cerkev reakcionarna in opij za ljudi. Jaz upam, da bo ta razstava, nosilce razstave, kot je gospa Valičeva že povedala, je Arhiv Slovenije, nadškofijski arhiv, Muzej novejše zgodovine in založba Družina, da bo ta razstava pripomogla k temu, da bo več tolerance tudi pri tistih, ki niso pripadniki katoliške cerkve in da bo zgodovina, da bodo bolj objektivno gledali na dogajanje med vojno in po vojni. Razstava Boj proti vir in cerkvi je poglobljeni prikaz nasilja nad cerkvijo, torej od leta 45, kot sem že rekla, pa do leta 61, ko je bila v Sloveniji sprejeta uredba za izvrševanje zakona o pravnem položaju verskih skupnosti. Zakon sam je bil sprejet že prej, ampak uredba o izvrševanju je bila sprejeta takrat. Omejuje se torej na obdobje popolne brezpravnosti cerkve in največjega fizičnega in psihičnega obračunavanja z njenimi predstavniki v Sloveniji. Najbolj odmeven je bil zažig ljubljanskega pomožnega škofa na železniški postaji v Novem mestu 20. januarja 1952, vendar nikakor ni bil edini zločin te vrste. Že prej, že leta 51 je bilo več nasilnih posegov. Preski je bil recimo ustreljen župnik Valentin Oblak 21. septembra 51 in se je sredi noči skozi okno. Na prijavljeno procesijo svetega rešnega telesa na Vrhniki, ki jo je vodil kaplan Ivan Mrlak, so prihromeli tanki z izgovorom, da imajo vaje, to že prej, že veliko prej. 15. augusta 51 je en agent provokateur iz vrst Udve prizoril incident, ki je bil povod, da so do leta 57 zaprli cerkev na Ptujski gori za bogoslužje. Na mariborskega škofa doktorja Maksimilija Držečnika so načrtovali septembra 51 napad, ki pa je spodletil. Župnika v Trbovljah Martina Gorogranca so kar dvakrat izgnali iz mesta in ga drugič na odprtem tovornjaku pripeljali v Kočevski rok in mu zagrozili, da se ne sme vrniti v Trbovlje, če hoče ostati živ. Rekli so mu, citiram, tukaj ležijo slovenski fantje, sedaj veš, kaj te čaka. Že jeseni 47 so po priključitvi dela Goriške škofije v Jugoslaviji izgnali administratorja Goriške škofije dr. Franca Močnika. Pri tem so ga 12. oktobra dobesedno brcnili čez italijansko mejo. Jaz bi lahko to naštevala poljubno naprej. Ampak kaj kaže ravno primer Primorski je to, da se je tam, ker so vedno pogradjali na Primorskem, so bili duhovniki pač drugačni, so drugačno delovali, da se je isto, kar se je dogajalo v ostali Sloveniji od leta 45 na Primorskem, dogajalo potem od leta 47 naprej, ni bilo nobene razlike.
Čeprav se je na ljudskem štetju marca 83% Slovencev opredelilo za katoličane, je seveda nasilje proti cerkvi, to ni spremenilo komunističnega nasilja proti cerkvi. Leskovšek je dokaj enostavno, ampak jasno povedal, nekaj teh citatov boste našli na panojih razstave, citiram, mi smo nasprotniki vere, mi vemo, da je vera šašala stvar, to je strašilo za ljudi, vera v 20. stoletju ne spada več v našo stvarnost, to je bila stvar, ki je bila pred 500 leti, danes pa je neumnost. Vse do prevrata 1991 je bila katoliška cerkev na Slovenskem za komunistično oblast notranji sovražnik številka ena in že v poročilu notranjega ministrstva novembra 1945 je označena kot hrbtenica opozicije. Od tako imenovane osvoboditve, tako imenovane zato, ker država ni osvobojena, če preide iz enega totalitarnega režima v drugega, namreč iz nacističnega v komunističnega, pa vse do resnične osvoboditve leta 1991 je ljudska, 1991 je ljudska oblast spremljala predstavnike cerkve in vidne katoliške laike. Načelo o ločitvi cerkve in države, ki ga je določila jugoslovanska ustava iz leta 1946, je bilo v preteklosti, to je ugotovila tudi mešana krovna komisija Rimsko-katoliške cerkve in vlade Republike Slovenije leta 1996, citiram, razumljeno predvsem v negativnem smislu izločitve cerkve iz javnega življenja. Vi sami lahko presojate, če se je to popolnoma spremenilo. Po prevzemu oblasti je ljudska oblast začela takoj ukrepati proti cerkvi kot inštituciji, njenim predstavnikom ter vidnimi verniki, namreč s hišnimi preiskavami, stanovanjskim utesnjevanjem, brisanjem iz volilnih list, z omejevanjem verouka, z ukinjanjem cerkvenih šol, za gradno reformo, nacionalizacijo, z omejevanjem verskega tiska, z odpuščanjem sester iz šol in bolnišnic, čeprav za njih ni bilo nadomestila, pa z množičnimi aretacijami in sodnimi procesi. V časopisih, na političnih mitingih, v radijskih postajah in na odru se je takoj začela tudi gonja proti duhovnikom in cerkvi. Oblast se je čutila ogrožena od moči, ki ni mogla živega, ker je imela velik vpliv nad pretežno vernim prebivalstvom. Hotela je cerkev najprej zatreti, podobno kot je zatrla politično opozicijo, ker pa je imela premočan zaslon med ljudmi, zato je spremenila svojo taktiko. Skušala je cerkev podjarniti in njene predstavnike očih vernikov moralno onemogočiti in s tem čim bolj znižati in vpliv. Pri tem so ji prišla prav vsa sredstva, pa če so bila še tako moralno vprašljiva. V omenjenem obdobju, torej od leta 1945 do 1961, se je imela večina duhovnikov in redovnikov težave z oblastjo. Kar 429 duhovnikov, takrat je bilo povprečno 1000, v celi Sloveniji se je od konca vojne pa do leta 1961 znašlo na zatožni klopi. Aretiranih je bilo, kot sem že rekla, prej veliko več, torej 639 po današnjem vedenju. Tukaj so vključeni duhovniki, redovniki, redovnice in bogoslovci. Med njimi so bili od Angležev iz Vetrinja vrnjeni ali na pot tja zaseženi vojni koraki, ki so jih peljali na morišča v Slovenijo. Slovenija je posejana s prekritimi probišči, do danes je evidentiranih okoli 600,
v katerih so končali tudi duhovniki. Po takratnih, sicer v primerjavi z danes, minimalnih standardih so omenjeni umori po mednarodnem pravu opredeljeni kot zločini proti človeštvu. V uvodu četrte Haške konvencije z leta 1907 je tudi Martensova klauzula, pod katero so civilisti in borci v vojni v primeru, ki niso bili urejeni s pogodbenim pravom, pod zaščito mednarodnega prava kot rezultat običajev med civiliziranimi narodi, zakonov človečnosti in zahtev javne zavesti. Dovolite mi, da vam preberem to, kar je napisala obiskovalka razstave takrat pred 3 leti v Ljubljani. Citiram: "Ogled razstave mi je obudil spomine. Kot otrok se mi je sidralo to strašno grozodejstvo. Spomin na mamo, ki je z nami molila, 6 otrok, piše v oklepaju, na njivi med peso in solato, ko so v kočilju grmeli streli v svobodi." Od teh 429 duhovnikov, proti katerim je oblast sprožila kazenske postopke, je bilo 339 potem kaznovanih zaporne kazni, zelo visoke kazni so dobili predstavniki cerkve. Nekateri so bili obsojeni tudi večkrat, tako ljubljanski nadškof Jože Pogačnik. Torej, dobili so više kazni kot kriminalci za umore in rope. 9 slovenskih duhovnikov in 1 hrvaški, v Sloveniji namreč, so bili obsojeni na smrt, pa en salezijanski pomočnik in ena slovenska usmiljenka v Tuzli. 4 od teh so bili tudi dejansko usmrčeni. Od vseh teh, ki so bili prej pomiloščeni, danes živi samo še Joško Kragelj v Stari Gorici, ki je bil tudi na otvoritvi razstave, ampak danes pa ne bi bil več v stanju. Kar 4 duhovniki in redovniki, ki so bili v koncentracijskem taborišču Dachau, so se po vrnitvi junija 45 takoj znašli v komunističnem zaporu. Karakteristična je tudi usoda sestre Akvine Bojc, ki je skusila nemške in komunistične zapore. Tudi njeno zgodbo boste našli na razstavi. Umrla je potem, ko so ji v zdravstveni poli potrdili, da je sposobna za težko telesno delo. Torej, sodišča niso bila neodvisna in neutralna. V nasprotju s pravnimi državami je bilo sodstvo v rokah vladajoče partije in je uresničevalo samo njene cilje. V preiskavi, med procesom in zaporu so bile kršitve človekovih pravic na dnevnem redu. Kazni so bile vnaprej določene in sploh ni šlo za to, da bi ugotavljali subjektivno krivdo posameznika, temveč da bi onemogočili tiste, ki bi bili lahko nevarni, pa seveda namen teh kazni je bil tudi, da bi ljudem pognali strah v kosti. V jugoslovanski ustavi so bile sicer zagotovljene človekove pravice, tudi svoboda vesti in veroizpovedi, vsebovala pa je tudi odločbo, v kateri je oblast te pravice lahko omejila, kadar so se pod narekovali zlorabile za spodkopavanje ustavnega reda in v antidemokratične namene. Boris Kreiger je tu izrazil tako, citiram: "Svobodo mora uživati samo tisti človek, ki je dozorel za tako svobodo in ki je vreden take svobode. Glede večine duhovnikov pa ne bi upal trditi, da so jo popolnoma vredne." Ne samo, da je bilo toliko kazenskih procesov,
bile so tudi administrativne kazne in v tem obdobju jih je bilo 1411. Mi smo rekli, da je bilo poprečno 1000 duhovnikov, to se pravi, da je bil vsak duhovnik več kot enkrat tudi ali kazensko, ali administrativno, ali pa celo oboje obsojeno. Oblast je izključevala predstavnike cerkve in vernike tudi iz javnega življenja, preprečevala verne procesije. Procesija je bila že, če je duhovnik s tremi verniki šel 100 metrov do cerkve. To je bil že včasih povod, da so ga zaradi tega administrativno kaznovali. Preprečevali so vsako javno manifestacijo vernosti na Slovenskem. Obenem pa so podpirali močno protiversko in proticrkveno propagando. Udba je skušala preprečiti tudi dotok v semenišče, izvajala je pritisk na bogoslovce, za vsakega, ki so zvedeli, da gre na bogoslovje, so ga pred študijem povabili na okrajno notranjo upravo in so mu dali zelo moder nasvet, da se ne izbere kakšen bolj pametni študij. Če pa je bil tako trmast, da je ustrajal pri tem, potem so ga seveda spremljali ves čas študija in nekaj bogoslovcev so tudi zaprli, da niso mogli tako študirati oziroma so nekatere prisili k temu, da so se bo sodelovali oziroma ker so jim grozili z raznimi stvarmi, da bodo zaprli mamo ali očeta oziroma so mu podtikali stvari, ki niso bile resnične in če to bogoslovec ni šel tako je kar škof, on to prijavil in imel seveda rahle težave. Nekaterim je bilo dano, da so neznanskemu pritisku tajne policije kljubovali, vendar ne smemo pozabiti, da so bili žrtve in da ne moramo nikomu očitati, da ni iz testa, iz katerega so mučenci. Komunistična oblast je uničevala cerkev tudi ekonomsko, rekla sem že nacionalizacijo, agrarno reformo, z zaplembami in davki, zaradi obsodbe posameznih članov redovnih skupnosti so bile zaplenjene celotne premičnine, nepremičnine različnih teh skupnosti, katerim so pripadali. To se je zgodilo pri lazaristih, pri jezuitih, pri usmiljenkah, pri magdalenkah, pri slovensko-bistriških sestrah in gotovala sem marsikoga, zdaj še pozabila. Še neobdelano poglavje, razen območja Kočevske, ki ga tudi razstava, odpira pa je poglavje številnih sakralnih objektov, ki so bili onečaščeni, nasilno porušeni ali porušeni pod kako strokovno predvezo. To je torej razstava o nasilju proti duhovnikom in redovnikom. Seveda je to samo en del zgodbe. Morali bi nadaljevati z razstavo nasilja proti vernikom, kar je seveda zelo obširno in težko poglavje. Najlepša hvala.